Začelo se je novo študijsko leto. Kakšen je bil letos interes za vaše programe na vaši strokovni šoli za gostinstvo in turizem na Bledu? Ja, drži, danes je prvi študijski dan, vpisali smo študente v program gostinstva in turizem in v program wellness. Z vpisom smo zadovoljni na programu wellness, na programu gostinstva in turizem bi bil pa lahko seveda vpis bistveno boljši. Kaj je še pomembno za vse študente, ki so danes začeli študijsko leto, na kaj jih posebej opozarjate? Ja, pomembno je, da bojo delali v storitveni dejavnosti, da morajo pač hoditi na predavanja in na vaje, ker bojo pridobivali teoretična in praktična znanja, potem kasneje uporabili v kasnejši karieri. Katero leto že vpisujete wellness? Ja, wellness je zdaj že 6. leto, gostinstvo in turizem je pa leto že 24. generacija. Torej, ugotavljate, da je tudi za wellness vedno večji interes? Ne, je vedno enak. Ne. Na gostinstvu in turizmu bomo pa naredili še več promocije, da bomo naredili program še bolj atraktiven za mlade in potem tudi kasneje dobijo tudi službo na tem področju. Ste imeli za vpis kakšne omejitve v določenih programih? Ne, omejitve letos ni bilo. In pa veseli smo, da so študenti prišli v prvi študijski dan in pa da bojo študirali v odličnem okolju, kot je Bled. Kako je za študente poskrbljeno, ki imajo lahko nastanitev ali na Bledu ali kje v bližini? Ja, nastanitev se, kakšni študenti se tudi vozijo, ker so dobre povezave, kakšni bolj udaljenih krajev si pa sami poiščajo, kakšen turistični apartma, ki jih je zdaj ta trenutek kar veliko. Ste jim danes za prvi dan, ko so stopili v novo študijsko leto in začeli pravzaprav novo pot iz srednjega izobraževanja, pripravili kaj posebnega? Dobili so en tak motivacijsko predavanje strani mene in sodelavcev in pa seveda tehnična navodila. Jutri pa začnejo res z predavanji in z vajami tukaj na šoli. No, in koliko predavateljev imate sedaj profesorjev na vaši višji strokovni in gostinski šoli? 23 predavateljev, nekateri so redno zaposleni, nekateri so pa zunanji sodelavci in pa seveda sodelavke in sodelavci v šolskem hotelu Astoria, kjer študenti opravljajo tudi prakso. Zakaj ste se vi odločila za višjo strokovno šolo za gostinstvo in turizem na Bledu, sicer pa obiskujete že drugi letnik, tako lahko sklenete neke vtise, kako ste preživeli prvo leto? Jaz sem se odločila za višjo gostinsko šolo, zaradi tega, ker sem že prej iz srednje gostinske šole. Veseli me ta poklic, pa tudi preko priporočil prijateljev, znancev, se mi je zdela to ena najbolj primerna šola za me, glede na to, da je mej zelo majhno primerjave z ostalimi šolami. Se mi zdi tudi zelo nek tak dober odnos, sploh med profesorji, predavatelji in študenti, nek tak povezan odnos imamo med sabo, razumemo se, predvsem pa izkušnje, ki jih dobiš v tej šoli. Kaj obiskujete najraje tukaj na šoli? Ja, seveda, strežba, barmanstvo, pa kave moje področje, tako da nekaj predvsem v tej smeri. So že kakšne izkušnje iz teh področji? Ja, veliko tekmovanj, pa seveda praksa, projekti, ki bo pa letos še veliko več. Kako to, da ste se odločili za Bled? Ja, po v bistvu zaradi priporočljivosti. No. Sami kolegi, ki smo se družili že v Ljubljani, so mi priporočali to šolo in če sem iskren, bi ponovil še enkrat izbiro, ker ta pripravljenost profesorjev, sama povezanost profesorji, tako študenti, je res na vrhuncu. No. Tle smo res povezani do potankosti. In katero je vaše področje? Gostinstvo v bistvu me bolj zanima. Barmanstvo, smer, strežba, tako da. Sem se pa odležil tudi par tekmovanj, tako da v bistvu sama ta, kot sem že omenil, pripravljenost profesorjev pride tukaj do izraza. Ste se odeležili tudi tekmovanje na Šopcu, ki je bil? Tako, tudi tam sem tekmoval. Dobil sem v bistvu nagrado za najboljšo tehniko, ker v bistvu sem pa tudi dost pripomoril sam k temu, ker sem pridno vadil. Uspešno leto. Hvala lepa. Zakaj ste se vi odločili za Bled? V bistvu to, ker da gradim svojo srednjo šolo, ker sem hodila na kozmetično v Novo mesto. Tukaj je pa zdaj priložnost, da še z wellnessom nadgradim vse skupaj. In kako ste preživeli prvo študijsko leto? Super je bilo. Faks je super, predavatelji so v redu, z družbo, sošolci se takoj smo se povezali, tak da. Je bilo res v redu, se splača prideti. Kje upravljate prakso? Lansko leto sem jo tukaj v šolskem hotelu Astoria.
Letos pa bom šla verjetno na Erasmus, na izmenjavo v tujino.